Kids TV. Dober večer, otroci. Kdo za miren spanec poskrbi? Diana z novimi pravljicami, kaj ne? Danes se dotaknemo najsvetlejše zvezde. Noč je. Lisjaček in psiček poslušata tihe nočne zvoke. Slišita miškino škrebljanje, prepevanje čričkov in udarjanje njihovih krilc. Nebo je skoraj črno, vendar ne povsem. Lisjaček vidi majhne lučke na nebu. Veliko, veliko lučk. Nekatere so večje, druge pa zelo, zelo majhne. Zakaj so nekatere zvezde tako velike in druge tako majhne, je vprašal lisjaček. Mislim, da zvezde rastejo, je odgovoril psiček, ki je ležal na travi zraven lisjačka. Tako kot ti in jaz. Ali morajo jesti, da postanejo velike in močne, je vprašal lisjaček. Ali imajo rade torto in mleko? Ne bodi smešen, je rekel psiček. Mislim, da zvezde rastejo, kadar o njih lepo govorimo, kot na primer, tako lepa si danes, zvezda, ali pa nocoj si tako svetla. O, je zašepetal lisjaček. In tako zvezda postane večja. Seveda, je rekel psiček. Ko te pohvalim, tvoje srce zraste. Enako je pri zvezdah. Lisjaček je prikimal. To pa je res, si je mislil. Poglej, je rekel psiček in pokazal navzgor. Ali vidiš tisto svetlo zvezdo? O njej bom mislil nekaj lepega. Lisjaček je pogledal v zvezdnato nebo. Vidim, je bil navdušen. Tudi jaz bom o njej mislil nekaj lepega. Potem bo postala veliko večja. Zagotovo, je rekel psiček. Lisjaček in psiček sta se predala lepim mislim o zvezdi. Zvezda pa je hitro postajala vse večja in svetlejša kot velikanski sijoči diamant. Nobena zvezda še ni bila nikoli tako svetla. Vse živali iz gozda so prišle občudovat najlepšo zvezdo. Ogromna je zašepetal lisjaček. In tako svetlo sije. Je to zaradi naju? Psiček je prikimal. Seveda, zaradi naju je tako svetla in velika. Poslala sva ji same lepe misli. Miška ni več škrebljala in črički so prenehali prepevati in udarjati s krilci. Lisjaček in psiček sta zvezdi še naprej pošiljala lepe misli. Tvoja barva je lepša od samega srebra, je rekel lisjaček. Ti si najlepša zvezda na svetu, je nadaljeval psiček. Ena lepa misel je vodila k drugi. Vedno sta našla kakšno novo. Zvezda je ljubka, zvezda je zanimiva, zvezda je najboljša zvezda v vesolju. Nenadoma pa je zvezda zagorela in začela padati. Lisjaček in psiček sta se prestrašila. Zvezda, kaj počneš? Je zaklical lisjaček. Kam greš? Velika sijajna zvezda pa je padala in padala, dokler ni izginila za drevesi. Lisjaček in psiček sta se spogledala. Izginila je rekel lisjaček. Res je rekel psiček. Ni je več. Mislim, da so bile najine lepe misli pretežke zanjo. Kaj sva storila, je vzkliknil lisjaček. Midva sva kriva. Zaradi najinih lepih misli je prehitro zrasla. Kaj se je zgodilo z najinimi mislimi? Kje so? Topla svetloba je žarela za drevesi. Psiček je pomislil za trenutek, potem pa se je nenadoma razveselil. Lisjaček se je tresel od hladnega nočnega zraka, psiček pa ga sploh ni občutil, kajti imel je toplo misel. Ne skrbi, dragi prijatelj, je rekel. Vem, zakaj je najina zvezda padla in to je dobra stvar. Res? Je presenečeno vprašal lisjaček. Res, je prikimal psiček. Vse najine lepe misli so padle na zemljo. Padle na zemljo? Je presenečeno vprašal lisjaček. Seveda, je vzkliknil psiček, skupaj z zvezdo. Lisjaček je pogledal okrog sebe. Kje pa so? Ne vidim jih. Ne moreš jih videti, to je res, je rekel psiček. Ampak ali jih ne čutiš? Vse te lepe misli, ki sva jih imela, so zdaj za vse, ki živijo na zemlji.
Vedno bodo zvezde, ki bodo gorele in padale z neba, in zato bo na zemlji vedno več lepih misli, ki jih bova lahko delila z vsemi. Potem pa v redu, je rekel lisjaček. Izbrala si bova drugo zvezdo, ki ji bova pošiljala lepe misli. Kaj praviš na tisto? Se mi boš pridružil? Zdaj pa hitro, hitro oči zaprite, na kaj lepega pomislite, v mehko dekico se zavite, mene pa iz srčka nikar ven ne spustite. Objem, poljubček in lahko noč.